Midva sva celo noč motorirala, bilo je brez veterje dejansko. Plujeva proti Jonskemu morju, pred nama je mesto Patras, tukaj zavrtam od zadaj. Pred nama je pa most, sva zdaj poklicala Port Control, so povedala, kam greva, koliko imamo višino jambora in so nas usmerila, moramo iti 3 stebre moramo imeti levo, enega desno. Se pravi, tam, ki je zdaj trajekt, med tistim 2 stebroma moramo pluti. Sončen dan, evo, oblačka ni, ampak je pa mrzlo, po noč me je tako zeblo. Ne vem, tam 15-16 stopinj je bilo v jadrnici. Skozi sem imel alarme, po noč smo imeli skozi jato delfinov, so skakali ven. Pa pod globinomerom potem jim piska, čeprav je tle globine, ne vem, par 100 metrov. Tako da mi ni bilo glih preveč všeč, pa še potem jih ne vidiš. Zdaj se pa malo tako na soncu kažem, ker na soncu malo se čuti toplota, malo seva. Upam, da se bo kmalu segrelo, da bo šlo čim prej nad 20 stopinj. Nekaj velikega naj prehiteva. Najni portside. Sliš na te VHF, ko kličejo z ladje ali pa z jadrnice, se ful dobro sliš. Te Sport Controla, pa kome kaj slišim, imam tle čisto šeso noter zlest v zvočnik. Moram enkrat na radio naštimati, da bo malo bolj na glas mogoče. Glavno smo miljo pred mostom, zdaj gre od spodaj, pa malo preštudirala, kam greva danes nekam na sidro, glede na to, da so celo noč plula. Pa kontra tok malo, tako da to je to. Ta tanker gre zdaj po sredini mosta, medva pa morava iti tukaj med 3. in 4. stebrom vmes. Bova zadela ali bo šlo čez? Mislim, da je tam okoli 25 metrov višine, tako da mora iti. Medva mava 19 metrov nekje. Jambor je 17,3, pa to, kar je še do strehe. Sva hotela zdaj zajadrati, ampak moram najprej nekaj popraviti. Evo, tale se je tale štrik v lupu, ta zaščitna nogavica je šla in se zdaj tam nabere not koleščke, v glavno malo še to staro vrv. Sem takrat zamenjala s to novo, zdaj pa to starala nazaj, pa bo pa novo kupila. Za zdaj bo dobro. Moram pa sem tlele razšraufati za 4 šraufe, je to narazen, pa greš čez vrv, noter daš pa vozo narediš, da ne more čez luknjo nazaj, zašraufaš in to je to. To me zdaj čaka. In da so se danes zasidrala tukaj, šla sva pred 2 urama, tako da mava cel popoldne tle. Jutri bova šla sem dole v Kade, kakšne 5 milj dalec stran, nič več, tako da zdaj ne bo veliko plula. Malo opazujejo tele jadrnice, okoli kaj vse počnejo. Tile so glih kar zasidrali. Tam je pa ena Beneteau, je prišla že pred kakšno uro, pa še vedno sidrajo, z gumenjakem so že vsi na obali, že 1 uro, štrike nekaj pripravljajo. V glavno, nikakor jim ne gre, da bi se privezali, zasidrali pa privezali nazaj, tako da sem vesel, da me ni tam zraven. No, v jadrnici zraven so že bokobrane naštimali. Drugače imam namen iti malo na kopno. Ne? Te dva isto počneta ko medva. Ko medva na otok Vajak, na Ražjem pad, jaz smo se takole vlekla.
Da nam še malo počakala, če bo še kdo prišel, da nam glih ne bo kakšna jadrnica ruknil. Pa da bo predvsem pa zato, da ne bo tako vroče, da bom še malo teči. Pač pa evo, zanimiv supanja. Ni treba se tako matrati. Zdaj pa že lahko rečeva, da sva na dopustu, načeč na potovanju. Ne? No. Edina težava je, da je še vedno mrzlo. Zdaj sem gledal en dan, zdaj ne vem, čez 2-3 dni, za krv podatke po noč 11 stopinj. 11! Nenormalno. Zdaj bi moglo biti že kakšen vročinski val. 30 stopinj. Je pa voda še zmeraj mrzla, zračje je mrzlo, tako piha veter, je tako mrzlo, da moraš biti kar oblečen, če nisi v zavetju. Tako da upam, da bo kmalu kakšen vročinski val. Midva sva na otoku Meganisi, sva sidrala v enem zalivu lepem, sicer je kar poven, tako da sva celo popoldne lepo počivala. Talija se je kopala. Zdaj greva pa peš tale sem čez hrib, čez mi je 600 metrov daleč, samo se že vidi hiše. Tukaj naj bi bilo mesto, vas, karkoli, pa trgovina, tako da lahko en kruh kupva, drugega pa ne potrebujeva. Kalispera Meganisi. Nismo sploh gledali na tej strani toliko plovil oziroma kumarina je tole že. So pa vsi sem šli. Vsi so šli sem? Niso? Pa smer so šli. Če sva medva tukaj. V glavno je kar veliko, pa tako, lep kraj, no. Sam ne moreš pa tle sidrati, edino to je. Na oni strani se lahko sidrava. Ni več Toyot, tako kot so jih do zdaj, ampak se vidi, da smo že v Evropi, da so Clioti popularni. Evo, me da sem si malo gledala mesto. Fajn. Marino imajo, dve trgovine, kup enih restauracij. Fajn. Edino cene so visoke. Zdaj pa nazaj v najin zaliv. Ne vem, če glih otok tale fajn zame zateč spet. Klanci, doline. Ni, na teh grških otokih ni ravnine nič. Čez 100 metrov najdeš, si lahko že vesel. Danes nadaljujeva naprej. Zelo malo vetra še je zvozlo. Tako da sva dala danes kar lepo dženaker gor. Tako da greva malo na džena, ker sicer greva slabe 3 vozle, ampak se premikava. Tole pred mano je Lefkada. Tam je most, kanal med kopnim in otokom, tako da greva tja. Tam naj bi bil tudi nek dok, kjer se lahko brezplačno vežeš. Upam, da bo kaj prostora, da se veževa. Namreč imamo zdaj eno drugo težavo z motorjem, z menjalnikom. Jaz mislim, da je tudi malo premalo olja. Pa tudi, če ga ni premalo, samo fajn, da ga zamenjamo, tako da bom šel v eno trgovino nautično, kjer bom lahko kupil menjalniško olje, pa bom to zamenjal, pa upam, da bo dobro. Težava je pri menjalniku, ko dam v brzino ali pa vzvratno ne skoči, tako da rabim kar nekaj obratov več, da skoči v brzino in potem lahko plujeva naprej, tako da ni glih najboljši. Tako da upam, da je samo zaradi olja, saj to, da do doma pridemo, pa bomo pa pogledali. Je pa res, da vse staro je 33 let vse, tako da po moje je tudi že malo znake obrabe pa vzdrževanja in vsega. Glavno zdaj lepo plujeva, prav fajn mi je spet na džena, ker lepo nisva nagnjena, valovni, edino ne 5 vozlov bi bilo lahko več vetra. Nikoli nisem zadovoljen, ali ga je preveč, ali ga je pa premalo, nikoli ga ni prav, ampak tako je. Glavno, zdaj bomo malo še nadaljevala naprej, če ne bova zaprla, saj malo se ga prezračila, če ne drugega, in potem nadaljujeva na motor naprej. Zdaj smo vplula tukaj v kanal, pa še ne 2 mili pa pol mogoče do
tam, ki se bo dalo vezati. Če se pa ne bo dalo, bo šla pa kar naprej čez most, vsako polno uro se odpre, pa tam se vezalo oziroma sidrala, pa potem šla peš nazaj v mesto, kakšen kilometer pa pol. Marina Lefkada. Da pa greva sem tam ravno, pa upava, da se bo lahko prevezala. Tukaj je črpalka, tale na bok vezana stoji, ampak ne rava zdaj, ne bova tankala. Ko sem gledal, tudi nafta tle draga, tako da če bo potrebno, bova raje na Krfu kakšen liter dokupila. Tako, medva so po nekaj letih zopet na Lefkadi. Zdaj tle gre kanal, je most čez. Medva so se pa zdaj tukaj od spredi sidrala, pa nazaj vezala tle na cesto. Mislim, da bo v redu. Globina slabe 4,5 pod rodilco. Da bo v redu. Medva grejo pa zdaj v mesto kruh kupiti, olje, mogoče sladoled. Ulice so že polne stvari. Evo, slinčki. Tla so v eni navtični trgovini, ampak nimajo olja, tako da nadaljujeva naprej. Iščeva. Ful velike navtične trgovine imajo, dveh sva že bila, pa nimajo enega olja noter, nikakršnega olja. Niti niso kaj dost, da bi bili v pomoč, ki vprašaš, kje bi lahko kupil. To je vse. Tako da moram za same dva najdeti. Imam še ene par mest, kjer imajo te navtično opremo, tako da upam, da nikje sigurno mora imeti, saj to ni nič kaj tazga. Olje za menjalnik je malo bolj specialno kot navadno, ampak vseeno mora imeti nekje. In da sva našla eno dobro založeno navtično trgovino, celo angleško je dobro znal, da sva ene par stvari celo kupila. In tudi olje, to, kar sva tako iskala. Tako da zdaj imam malo dela za medno olje, malo bo servisiral. Danes bom verjetno kar tukaj ostala, pa bova jutri šla naprej pol. Avtomobili lovijo še zadnje minute, preden se ta plavajoči most odpre. Ker je ura 8, tako da ne vem, ali se bo odprl ali ne več. V zadju je pa obzidje mesta Lefkas oziroma trdnjava. Svetilnik. Vhod. Takole se pa potem čaka do zjutraj, če ne prideš pravočasno. Mislim, da most se odpira tam nekje do 6-7 ure zvečer. Zdaj je 8, se ne odpira več. Počakajo do zjutraj. Medva smo tudi nekaj let nazaj, ko smo prišla, smo bila tudi prepozna. Včeraj sva kupila olje. Danes sem ga pa takole, liter 20 naj bi ga bilo noter, je že čist čeren, tako da je ta prav čas, rdeč bi mogel biti. Ta prav čas, tole je liter dober, pa tle je bilo še malo sicer vode noter, leda. No. Tako da je približno liter 20, sem kar ščrpal ven. Drugače sem pa tle kar od šraufov stran vzel to predelno steno, zato da pridem takole bližje noter. Sicer ima tam od spode vijak za odšraufati, da ven spustiš olje, ampak je tako malo prostora, da tudi to ne moreš gor natakniti. Se pravi, bi mogel z vilčastim ključem, ampak spode vam špene toliko lufta, se pravi, bi mogel imeti tako kratek, dejansko vilčast ključ ali neki, ne vem, da bi lahko odšraufal. Tako da sva kar tle tu, tamle, ki se šipko ven vzeme, sva ščrpala ven, Natalija držala tam, da ni kam drugam teklo, jaz sem lepo noter malo premikal, tako da več ali manj je šel cel olje ven, tako da zdaj moram pa novega naliti, pa upam, da bo v redu.
Evo, pritiskam. Rdeča luč za vozila, most se pa že dviguje. Jadrnice čakajo tako z nasprotne smeri, kot tudi za mano. Dala se zelena luč in zdaj gre čez še vozila. To je to od mostu Lefkasa. Se nabere kar gužva. Zapuščava Lefkado, ura je 7 zjutraj, zdaj se prvič odpre most. Evo, tam je že kolona, avtomobili stojijo, most se odpira, tako da greva čez na stran, ene 10 jambrov sigurno, tudi vsi čakajo za čez, z te strani pa greva samo medva. Tako da greva danes na Paxos oziroma Antipaxos. Očitno greva se medva čez, vse one na oni strani, na drugi so privezane na bok, tako da nobena ne gre čez. Očitno zdaj vsi ti čakajo samo najo. Tako da so malo zgodno očitno za te grke postale. Se bo začel počasi zapirati, skupa piska. Se že zapira za nama. Jaz sem za naju, sem tako. Samo za naju. Jaz sem medel se še čez zdaj. Dobro, smo se tam postavljali, da sploh ne bi pomalo odprl. Še vsi spijo. Odločila sva se, da greva kakle na Antipaxos, v en zaliv. Tam je tudi jambrov, ne vem, če se vidi. Jutri bo šla pa na Paxos, tako da zdaj bomo malo krajše razdalje delala, tako da bo še kakšen teden tukaj v Grčiji. Midva zasidrana, hotel sem v ta zaliv, ker sem že po satelitskih slikah videl, da je ful lepa barva morja. Tle je sam pesek, tudi globine ni, mislim, da zdaj imamo 6 metrov, tle 6,5 in so ful lepe barve, tako da sem mogel tukaj. Sicer nas je kar nekaj tle na sidro, ampak nič hudega, so najdla en lep plac, tako da niso preblizu nobene jadrnice. Tle imamo sicer skale čez blizu, ampak sem šel zvratno, tako da sidro drži in imava še nekaj metrov lufta, tudi če se obrnemo, tako da bo super. Že gre un komad, pa tako lep dan je bil, ne? Zdaj imamo pa par 100 turistov tukaj, zdaj bo pa vrveža, vsi bodo v voda skakali. Ja, nimamo kaj, se Natalija itak kuha. Po moje ne bodo dolgo, pa sva pa medva na nas, medva. Bravo! 8,5. Svežujoča. 8,5.
Osvežujoče, prej si rekel, da je topla voda. Je topla, ni osvežujoča, je, ampak je bolj topla, kot kar... Lani. Ne, kot kar dol. Kaj že? Prav lani je bila bolj topla, veš? Lani je bila bolj topla. Lani, ja. Ja, se spomniš, pa morski psi so okoli plavali. Predlani. Predlani je bila tudi muka. Zebe, greš ven, ne? Ne grem. Ok. To je čista voda. Grčija. Natalija nese vizitko v ustih sosedu. Sem mu par posnetkov naredil z dronom, pa mu bom pa lahko poslal. Pa smo v jami. Ena izmed mnogih, ne?